Dejstvo je, da je državni prostorski načrt za umestitev 110-kilovoltnega daljnovoda je zdaj tik pred zaključkom ta projekt. Predstavitev v ponedeljek je bila v Črnomlju tudi in v Kočevju. Dejstvo je, da se postopek zaključuje zdaj, ali se bo zaključil pozitivno ali bo ustavljen, pa mislim, da je zelo pomembno vprašanje. In zaradi tega mislim, da glede na to, da potem, če ta postopek se zdaj ustavi, pomeni, da je treba začeti znova. In enostavno mislim, da si Bela krajina tega koraka pač ne more privoščiti. Kaj in kako bo izgledala trasa, pa še določa državni prostorski načrt, ki zaenkrat ne predvideva vkopa. Moram reči, da zbiram informacije, strokovne podatke, podlage, vendar to, kar sem do zdaj videl in slišal, je pravzaprav vkop, kar se tiče ekologije in predvsem habitata črnega močerila, po moji oceni zelo nevaren, ker lahko bistveno pokvari pogoje bivanja črnega močerila. Ta varianta, ki ji tudi krajani na nek način ne nasprotujejo, torej ta trasa je nekako sprejemljiva za vse in sprejemljiva je tudi zaradi tega, ker je odmik od hiš in bivalnih naselij je več kot 95 metrov. Ne, zahteva zakona 15 metrov in torej je tu ena prednost, seveda na nek način razumem, da se nekdo, bi rekel, problematizira izgled ali karkoli, vendar tudi tukaj pa državni prostorski načrt predvideva vse različne variante od tega, da so stebri zeleno pobarvani, da jih dejansko ne bo videti in zaradi drugimi ukrepi bodo ti vizuelni vplivi na naravo zmanjšani, pravzaprav lahko rečem na minimum. V bistvu ta trasa bi pomenila tudi premik starega daljnovoda, da bi bila njegova trasa bolj ugodna, ker zdaj dejansko tale poteka čez vas Usor, torej čez hiše, s tem bi pa dosegli ta odmik od njih, tako kot sem rekel, naj minimalno 95 metrov od prve hiše. V pogovoru z direktorjem Gospodarske zbornice Dolenjske in Bele krajine pripravljajo en resen poziv občinam, da sprejmemo ta državni prostorski načrt, ker drugače obstoječe firme in da ne rečem nove, ne bodo imele dovolj priključnih moči za svoje delovanje.